Po dobrem letu sva pri Fordu spet dobila na test tazga prostoranga, ne lih kombija, ampak v bistvu je skoraj toliko prostoranga kombi. Ampak jaz si še zmeri ne moram zapomniti te njihove hierarhije imen, ker skozi mešam to za kombi, za ta velzga, za ta malega primaš, a mi lahko pomagaš. Pa ne mu zameriti, Ford ima res velik teh pomenov za take malo bolj prostorne avtomobile. Tole je Tourneo Connect Active. Je tako malo bolj začinjena verzija, pa ne zaradi motorja, ki ga ima, ampak zaradi samega pogonskega sklopa ima namreč štirikolesni pogon. Ja, in na zadnje, če se spomnite, sva imela točen tazga v modri barvi, isto z Active opremo, ampak samo s prednjim pogonom. In tam smo se odpravili na nanos, se priznam, tudi tale pogon bi takrat še bolj pasal, ampak takrat so res ratale tok nore fotke, da jih je Ford celo uporabil kasneje za eno kampanjo, pa tudi video je bil res top. Ampak tudi tale barna kombinacija mi je zelo všeč, ker je malo bolj taka umerjena, a ne? Je pa res fajn, da danes ne zmrzujeva, danes je toplo in ne rabova vsakih 10 minut lih malo prstov hriti v avtu. In takrat zadnjič, ko smo imeli tistega modrga na testu, je tudi tale z dolgo medosno razdaljo, dobite ga pa tudi v kratki medosni razdalji, pri kateri moraš doplačati tretjo vrsto sedežev. Tukaj pri L2-ki je pa to v bistvu že serijsko in kljub temu, da jih pač imate noter, vam še vedno ostane kar lep del prtlažnika, če pa te dva zadnja sedeža, se pravi tretjo vrsto vzamete ven, ja, pa tukaj res nismo več daleč od kombija in kljub temu vozne lastnosti normalnega avta tukaj ostanejo. Pa seveda imamo tudi tale lušna drsna vrata in se mi zdi, da tudi zelo olajšajo vstop na kakšnih ozkih parkiriščih, tako da še zmer ostaje zelo praktična, pa tudi sama odprtina je tukaj res ogromna, tako da se z lahkota spravite noter in ven. Zadaj je pa praktično, ker lahko odprete gor in imate taka streha. In tukaj gor ste še dve take led lučki, kar pa prije prav, če ste kam kampirati ali pa če imate kakšne nočne aktivnosti, je to zelo uporabno. Ni hotel se reči, da je to v bistvu že prav camping ready avto. Praktično streho imaš, prostor imaš, če podreš še ta drugo vrsto sedežev, praktično lahko daš noter jogi, oziroma jih celo vzameš ven, ne? Zameš ven, ja. Kemper. Ja, pa še ena taka stvar je, zdaj ne vem, če li za ta model, ampak za veliko takih teh, bi rekel, družinskih škatl, če dobiš tiste module, ki imajo v bistvu spodaj predale, na vrh pa jogi in potem šibaš. Če ne jih pa naredite sami, ampak ok, dajmo se zdaj spraviti na začetek, pa ga gremo pogledati spredaj. Čist na hitar ne vem, ena taka primerjava z navadnim ali pa Active paketom, se pravi, tale ima lih malo več takih terenskih dodatkov, ima tele kontrastne obrobje kolotekov, sprednja maska, spodaj ima tak srebrn lep, ki tudi lepo poudar tale vides, pa ima še Active maska, pa kar je meni res najbolj všeč pri sprednjem delu. Tile polni led prilagodljivi žarometi, tu res naredi sta pika naiv na nočni vožnji. Active tematika se lepo nadaljuje tudi na stranskem profilu. Najprej seveda opazimo tole Active značko, pol pa tele plastične črne obrobe. Saj vemo, ki so bolj odporne na udarce, pa cena jih je zamenjati, tako da overall lepo dodajo k videzu vozila. Tukaj imamo tudi črne pokrove ogledal, pa tudi tele strešne nosilce. Ful mi je všeč, da ta avto ni previsok, tako da tudi nalaganje tukaj gor ali koles ali v kovček ni tako težavno. Imamo pa seveda tudi tukaj kar širok prg, na katerega lahko potem stopite. Pa še ena stvar, ki mi je zelo všeč pri teh drsnih vratih, je pa sigurno tale način zapiranja, tako da lepo samo naslonite vrata in jih potem avto sam do konca zapre, da ni tistega butanja, pa ne vemo kako bi pa kaj bi. Pa ima pa tukaj seveda tudi Active platišča, 17-palčna, ki so malo bolj tako terensko zasnovana, tako da so tudi malo bolj zaprta, da kakšno blato pa kamenje ne zaide hiter noter do brems. Tudi na zadnjem delu opazimo take malo terenske obrobe s takim srebrnim zaključkom. Res moram povdar, da se mi všeč tile zadnje luči, ki imajo tak lep dizajn, pa se ful dobro zlivajo tudi zadnjo šipo. Pa edin kar pogrešam, oziroma bi mogoče lahko vjemo tale avto, da bi v bistvu tale šipo lahko še tukaj odprl, da bi pač posamezno šipo in vrato. Pa še tale značka, to je pa tisto, kar naredi ta avto lih malo bolj posebno, ok, ne sama značka, ampak sam pogon, kateremu pa prejmo lih malo kasneje. Zdaj pa se spravimo k notranjosti. Začel bomo kar v drugi vrsti, ker se mi zdi, da je to najbolj tak prostoren in tudi najboljši del tega avta. Prva stvar, vem, katere ne morem, je siguran tole ogromno panoramsko okno, ki je tudi lepo izolirano proti toploti, tako da jaz v tem času, ko sem imela ta avto na testu, nisem zaznal, da bi se ta avto zaradi panorame res kaj preveč segreval samo zaradi tega. Tako da tukaj zelo pohvalim tole izvedbo. Potem pa seveda prostornost. Tukaj imamo se pravi eno klop pa en posamezen sedež, dva Isofixa. Tile sedeži so tudi pomični po naklonu, tako da se lahko tudi malinkost bolj nazaj uležete.
Lahko jih pa seveda tudi odstranite ven in imate pa v tej vrsti ogromno enega prostora, pa pa če sedite v zadnji vrsti ali pa še tiste poberete ven, pa imate pa praktično res tudi kombi za kakšno selitev ali pa prevoz česarkoli. Potem pa, kar se tiče samega udobja, tukaj imamo tudi tele mizice, tako da se lahko zadi kaj pojemet, kakšno pauzo, na sredini tudi dva USB-C polnilca. To je pa to, zdaj moramo pa pogledati še, kako se ima ta voznik pa sovoznik. Ok, pa voznik pa sovoznik od tele panoramske strehe sicer res nimata veliko, ampak ful pripomore k sami svetlobi oziroma v bistvu naredi avto še malo bolj prostoren. Pa zdaj najbrž že veste, no, oziroma ste že večkrat slišali, no, da tale avto je v bistvu skupen produkt Volkswagena in Forda in zato so tudi eni elementi mogoče podvaja oziroma ste navajeni tudi z Volkswagenovih avtov. Kaj se za ta avto spodob, ki je tak bolj družinski, tak bolj potovalni, potniški, ima tudi res ogromno nekih odlagalnih površin, že tukaj je ena taka velika, tukaj vidim, da ima tudi 12-voltni priklop, kar je zanimiv prostor, ki pa navajajo so bolj tukaj ali pa zadej, pol tukaj ima dva cup holderja, spodaj je ena lukna, a tukaj imaš denarnice, dobro skrivaš. Pol ima v ratih take res ogromne jame, tako da je tukaj pa malo tudi kakšna liter pa pol flaša gre noter. Pa še tukaj imaš, tako da mislim, da res ne zmanjka. Je pa res ena stvar, mislim, da tale Active paket opreme zaradi te panoramske strehe v bistvu zgubi tale predal tukaj. Tako da tisti, ki dozamete v bistvu titanjem ali pa še en paket nižji, dobite še zgoraj eno odlagalno površino. Pri volanu res najprej opazimo, da ni tisti tipičen Ford, ampak je od Volkswagena, ampak v bistvu obema zadražen se nama ful dopade zaradi tega, ki ima vse funkcije res lepo razporejene. Pa če se pomaknemo na tale voznikov zaslon, je v bistvu ta je še kombinacija analognega pa digitalnega. Je na voljo tudi digitalni, priznam, da smo zdaj že v te dobi, ki nekako že pričakuješ, da bi pač bili vsi digitalni, tako da je tukaj priporočal vsem, da pač ti zga obklukate. Če se premaknemo še na tale sredinski, tale multimedijski, ki v bistvu je za voznika in sovoznika, tukaj omogoča različne poglede, različne funkcije, različne nastavitve od varnostnih sistemov, gretja sedežev, klimatske naprave, pa všeč mi je, da ima tudi take bližnjice, tu so te tipke spodaj, tukaj imaš v bistvu bližnjico do teh asistenčnih sistemov, do parkirnih sistemov, klimatske naprave, odreševanje stekel, imaš v bistvu ogrevano vetrobransko steklo, tako da tukaj res ne manjka. To je tale zimski Fordov paket, ki se nama res dopade in je v bistvu zdaj že praktično vseh testnih avtih in tu morate imeti. Zdaj pa je čas, da se gremo seveda tudi malo zapelati in da z vami deliva te prve vtise. Že kar na začetku moram jaz povedati, da me je avto zelo presenetil v smislu, da pač kakor je velik, prostoren, je pa za voziti izredno prijeten. Ni tistega strahu, da bi bil avto res tak velik, pa da ga je težko parkirati, pa kakšne ozke ceste težko zvoziti. Pa enostavno vse skupaj deluje zelo simpel, zelo umirjeno in jaz se res z veseljem prevažam z njim že par dni. Potem, če se takoj spravimo še k pogonskemu sklopu, tukaj je dvolitrski dizel, in pa šeststopenski ročni menjalnik, že sama poraba okrog 6 litrov se meni zdi vrhunska. Avto ima 122 konjev, ni zdaj to neka dirkaška številka, ampak obenem skupaj z navorom, pač seveda pri dizlih je to dosti drugače, kot pri bencinarjih, se vse skupaj zelo lepo premakne, tudi na avtocesti niso problematična prehitevanja, pa tudi če avto malo bolj naložite, se to ne bo prav dosti poznalo, tako da jaz tukaj ne bi nič spreminjal. Razen na mesto šeststopenskega ročnega menjalnika bi rajši vzel avtomatika, zato ker enostavno takmo avto to paše, razen če pač vam paše, da prestavljate, pa ali pa tudi to ni slaba izbira. Tudi menjalna ročica je lih prav visoka, da ne prepogibate komolca preveč na vzdol in je vse skupaj zelo nemoteče. Tukaj imamo pa pol seveda tudi 4-kolesni pogon. In ne bom rekel, da je zdaj to nek pripomoček za terensko vožnjo, pa za neko plezanje, pa ne vem kaj, ampak vam pa dal v ozadju mogoče tak kanček sigurnosti, sploh v kakšnih mokrih pogojih, pa v snegu bi pa moja bil znal biti zelo zanimiv. Tako da definitivno ena stvar, ki je zelo dobrodošla, ni pa nujna. Avto je tudi zelo lepo založen z dodatno opremo. Zdaj, Primož je že prej tukaj omenil, da so tele merilniki analogni. Zdaj, kakor sem midva na zadnje pogledala na cenik, naj bi bil pri tem paketu opreme zdaj serijski po novem tudi digitalni prikazovalnik, tako da to morate preveriti, ampak definitivno bi jaz doplačal za tizga. Zdaj, tudi ta ni slab, ampak pač
danes v tej dobi smo že vsi navajeni, da je vse digitalno in se mi zdi, da tudi lep zgleda vse skupaj. Je pa drugače zelo lepo založen tudi z asistenčnimi sistemi, radarski tempomat ima, lane assist ima, front assist ima, tako da pač tudi malo nadzoruje promet, pešce, kolesarje in take stvari, pa parkirno kamero, ker to je pač vse en kar dolg avto, tako da tukaj je zelo dobro došlo v kombinaciji s parkirnimi senzori. To je pa to. Je pa tak detalj, Tourneo Connect ni na voljo samo z dizelskim pohonskim motorjem, ampak je tudi bencinar. Tale EcoBoost, slavni Fordo motor, je na voljo kot 6-stopenski ročni menjalnik ali pa avtomatski 7-stopenski, tako da tudi tukaj lahko izberete nekaj za svojo dušo, če vam bolj odgovarja bencin, kot pa dizel. Je pa res, da za dolge vožnje, za potovanja, za kakršen koli način prevoza na daljše proge, je dizel sigurno boljša opcija, pa sploh zaradi navora, zaradi porabe, vse skupaj malo boljš. Tistim, ki pa še bencinar, pa ja, sigurno bencinar. Pa še en tak bel v bistvu namik, tudi tale Volkswagen Diesel 2.0 ima še veliko manevrskega prostora. Enkrat bi bilo res fajn probati, da dobimo kakšne strešne nosilce, pa kovček. Pa kluko. Pa kluko, pa bi šli na kakšno tako malo bolj potovanje, ampak drugače pa overall, jaz mislim, da spet rabimo en tak avto. Jaz se res predstavljam, tudi bi šli s tem na morje. Ali pa po zim v hribe, ja, tudi, da bi še ta štirkolesni pogon pršel malo do izraza. Mislim, ti pa zim v hribe, to bi bilo tudi zanimivo videti. Sej živim na hribu, tako da že to bi bilo dosti, da bi sprobali, ampak ja, ne drugač, pa Ford spet dal ven en tak lušten avto, ki ponuja ogromno, pa ki ti v bistvu pokaže stvari, ki jih prej nisi vedel, da jih rabiš v avtu, tako da... Štirkolesni pogon? Ja, pa prostornost, recimo, zdaj sva stovorila en paket gum, pa sva ga imela zadej v prtlažniku, kaj da ni nič, tako da se mi zdi z tega vidika je to kar velik plus. Je pa res, da če ne rabiš tazga avta vsak dan, se je kar malo škoda voziti s tok velikim avtom vsak dan. Čeprav pač ja, za voziti je pa res lušten, kako sem rekel. Ampak mi dva dobiva v prihodnje še nepar takih malo večjih Fordovih avtov, tako da ostanite z nama. Predvsem tega, ker sem mislil, da bo zdaj ta, pa ta ni bil, ker mu je drugače ime, ampak ja, v glavnem te zmede bo hmal konc, mi pa se vidimo v naslednjem.